Nazarjev slovenski Nazaret leži v Zgornji Savinjski dolini, na sotočju Savne pa Drete, ob tistem grobem starem gradu Varboc. Ted ga je pred več kot 400 letih kupil ljubljanski škof Tomaž Hren, ki je svoji zaobljubi za življenje vrgnil vplivo na te konce. Ko je Tomaž Hren v študentskih letih na smrt zbolel, se je pridušil, da bo šel na romanje v Loreto, če zdravi. V tiste sile obrajtene italijanske svetiše, kamor se z Nazareta prenesli hiško, v kateri bi ne po zgovoru živela devica Marija. Samo Tomaž tega, kar je obečval Mariji, ni mogel spomniti, ki je bil po študiju teologije posvečen v župnika, pol čez 11 let pa šel v ljubljanskega škofa. Vemo, da ga je pol grivalo, ki je enkrat takle napisal. Ves ta čas nisem mogel obiskati svetišča v Loretu. Ko sem kupil grad Vrbovec, mi je baron Wagen prostovoljno odstopil grič nad gradom. Namenil sem ga nazareški hiški in zanjo položil temeljni kamen v zahvalo za nekoč vrnjeno zdravje. V tem, da je spomnil svoje zaobljube, še danes gvari kamnita plata s škofijskim pa Hrenom grbu, v kateri je vklesen napis: To nazareško kapelo je dal postaviti, kolikor mogoče podobno stari loretski kapeli, Tomaž, 9. ljubljanski škof, v jubilejnem letu 1625. Po cajtih protestantizma, teč, ki se je po avstrijskih dednih deželah obnavljalo katolištvo, je nazareška kapela gratala milosten žlak, kamor je hodilo čedel več romarjev, ki so nucali, da se jih duhovno potrošta.
Zato je Hrenov naslednik, škof Reinhard Skarliki, loretske kapele dal v roke bratom frančiškanom, da so jo vodili pa upravljali. Ko je cesar Ferdinand II. Habsburški z odloko požignil frančiškanom, da postavijo klošter, so ga scimprali v 4 letih. Pol so pa pocimprali še cerkev, ki je bila posvečena 1661 leta. Cerkvena kranclija pa stranski utarji so z baročne dobe. Večina svetnikov na stranskih utarjih je naslikal slikar Valentin Metzinger. Za malo mlajši utar svetega Frančiška, ki ga je začel delati kipar Francesco Roba, je pa podoben naslikal Fortunat Bergant. Ljubljanski majster Janez Jurij Ajzel je naredil dvomanjvaljne vrgle z 2 liceh, ki so med bolj gor vzetmi v Sloveniji. Brati frančiškani so skrbeli tak za dušni blagor domačinov pa romarjev, kakor tudi za od njih telesno zdravje. In to v kloštrski apoteki. Najbolj poznan med bratom kirurgom pa apotekerjem je bil Salomon Lipold. V red je stopil 1764, pol se je pa v kloštr bavil z zdravilskim poslom kar 58 let. Znan je gratov po svojim recepte za zdravilne grančice. Še danes jo poznajo. Reče se je Salomonov življenjski eliksir. Tak so brati kirurgi pa apotekerji skoraj 200 let ljudem daleč naokoli pomagali pri bolezni, da je mičkano odjenjalo, pa jim prinašali zdravje. Konec 17. stoletja so ta glavni iz frančiškanske province v kloštru peljali novicijat. To je bilo leto izkušnje pa uvajanja v frančiškansko redovno življenje za mlade pobe pa moške, ki jih je Bog poklical pa so vatli gratati frančiškani. Med njim je bil v novicijatu v Nazarjah tudi prvi slovenski pesnik Valentin Vodnik, ki je imel redovno ime brat Marceljan. Frančiškani niso skrbeli samo za redovno vzgojo, pač pa so otroke tudi izobraževali. To je kar hitro gratalo važen del pastoralnega dela, ki so ga delali. Teč, ki sta cesarica Marija Terezija pa cesar Jožef II. Reformirala šolstvo, so v kloštru odprli tudi šolo, ki je bila najstarejša v Zgornji Savinjski dolini. Bratje tam niso učili samo veronauka, pač pa tudi brat, pa pisati, pa računati in to dosti generacij otrok. Ko so koncu 18. stoletja ustanovili župnijo, se je pastoralno poslanstvo bratov frančiškanov vrgne zagnalo.
Na bregu se je teč res kadost dogajalo. Zraven cerkve so bili še klošter, pa novicijat, kirurgija, pa apoteka, pa klošterska šola. Zato so brati res nucali na dobro klošterska knjižnica, ki se je čedel bolj zalagali, da je bila res bogata. Tu bi te najdli pergamente in konabele, pa dosti drugih starih tiskov. Med njimi najbolj štrlita ven Nova zaveza ali pa Novi testament, ki ga je pravedel Primož Trubar, pa Dalmatinova Biblija. Zaradi nje je slovenščina gratala 15. jezik na svetu z natisnjenim prevodom celega svetega pisma. Z tega si zrajtamo, da je bil klošter čez celo zgodovino eno najbolj pomembnih kulturnih središč teh koncev. Aprila 1941 sta naše konce stresla strah pa groza. Nacisti so okupirali dolino. Nemci so kar hitro ukinili kloštersko šolo. Ta glavnega učitelja patra Huberta Marota pa druge brate so odpeljali v Celjski Rjest, fajmeštra patra Herobina Tuška pa so odgnali pa ubili v Dachavu. Ko so partizani v luft spustili vzhodni pa zahodni konc kloštra, so bili podreti prostori šole pa knjižnica. Tam je bila škoda taka, da se je ni dalo več popraviti. Po koncu vojske se je bil ta nov fajmešter pater Ludvik Dovč primusan kunštvati s silenotni obnovi zahodnega konca kloštra, kar mu gvišno ne bi gratale brez pomoči zagnanih domačinov. Ta urihten konc kloštra so brati pol poznej predelali v dom duhovnih vaj, na nekaj let potem, ko je Slovenija gratala samostojna, pa so čisto spodaj v ta spodnjemu štuku zrihtali muzejsko knjižnico. Aprila 1978 so se 3 slovenske sestre Klarise z zagrebškega kloštra prestavljali v Nazarje, kjer so jim brati šenkali del svojega vrta s starimi cvetličnjaki v puši. Tam so pol sestre v Šponoviji s frančiškanjah pa drugih dobrih ljudeh pocimprale kloštrska pelci, ki je bila posvečena Mariji Brezmadežni. V Cehmau je bila Marija na nazarskem obregu sam še bolj ubrajtena. Še bolj tesno sta se naša Nazarje pa Nazaret, mesto Jezusovega otroštva, povezala leta 1999. Teč je bil slovesno podpisan dokument o pobratenju nazarske kapele z baziliki Marijinega oznanjena v Nazaretu. Loretska kapela, ki ji je po svoji zaobljubi dal postaviti škof Tomaž Hren, je bila prva kopija nazareške Marijine hiške na Slovenskem. Glih po njej je kloštrski breg dobil ime Marija Nazaret. Proti tej ime je bil glavni vržah, da se po drugi vojski novemu naselju ob gradu Vrboc dali ime Nazarje.